Danes torej predstavljamo knjigo Domna Ogrenška, Prekiniti led za voljo skrivnega zbora, diagramatično znamenje in vektorska podoba. Je pisec, kritik in kurator sodobne vizualne umetnosti, je nekdani član uredništva ŠUM in njegovega raziskovalnega kolektiva. S predavanjem seminarji je sodeloval z umetnostnimi institucijami, kot so Mednarodni grafični likovni center Ljubljana, Muzej sodobne umetnosti Metelkova, Galerija Škuc, Facebook, Prag, Nova pošta in Mednarodni festival računalniške umetnosti. Njegove kritike in eseji so objavljeni v tisku in na spletnih platformah Passavant, Artalk, Blog Magazine, Photograph Magazine, All Over, Revija ETC, Revija Maska, ŠUM, Borec, Tribuni in Radio Študent. V jeseni prejšnjega leta je kuriral serijo štirih samostojnih razstav v sklopu iniciative v 30 plus zavoda Axioma. In kot je Janez že povedal, v bistvu to delo, ki ga danes tukaj predstavljamo, nekako nastalo takoj za tem in navezavi na te projekte, čemer bomo malo več spregovorila potem, ko bo Domen prav prvi od dveh odlomkov, ki bomo slišali danes od njega. Prosim. Torej, kar bom bral, je slovenski prevod, prevod Uroša Praha, tako da sicer pa je tekst nastal v angliščini. Čas je prestajal stiskajoč zbledele knjige. Vlaga njegovih prstov je puščala vtise na porumenelih robovih strani. Splošno sprejeto je, da je Frančiškan Bonaventura okoli leta 1260 v latinskem delu z naslovom Lignum Vitae spravil 48 svetih misterijev. Poglavja, ki so se brala kot litanija, si je bilo mogoče zapomniti s pomočjo diagramatičnega mnemotehničnega orodja, podobnega drevesu, namreč drevesu življenja, z katerega je kot zrelo sadje viselo 48 misterijev. Od človeštva sovraženi Jezus, Jezus resnična priča, diagramatično mišljenje ima svojo posebno zgodovino in tradicijo. Medtem ko je drevo služilo kot metafora za drevo spoznanja v raju, obrodeč sadež, ki je pripeljal do človekovega padca, so ponovitve v poglavjih, poglavja pretvorjena v diagramatične sadeže, v Bonaventurin spekulativni misticizem unesla sistemsko mišljenje. Z njim pa križ. Delitve vodeče v ponovitve so služile trem potem. Purgaciji, očiščenju, ki je z izgonom greha privedlo do miru, iluminaciji, razsvetljenju, ki je podarjalo resnico in posnemanje Kristusa, ter perfekciji ali popolnosti in življenju v združitvi, s čimer naj bi se bilo naposled mogoče povzdigniti do najboljšega in najvišjega. Knjige so mu težko ležale v rokah. Zrak okrog dlani je bil zatohel, ko je prenehal brati, vlaga na koži pa se je zgostila do viskoznosti. Jožef Peter Alcantara Misley se je rodil 19. oktobra 1761 v Podragi pri Vipavi. Njegovo delo je bilo več ali manj pozabljeno, dokler ni slovenski filozof Janko Pajk leta 1878 naletel nanj v graški knjižnici. Pajk se za najbo sprva ni preveč zanimal in se je k nej vrnil šele nekoliko kasneje, ko se je izkazalo, da ta nenavadni mislec njegov sonarodnjak. Tako ga je prvi predstavil slovenski javnosti, kar pa ni obrodilo sadov. Misle je ostal prezrt, tisti, ki so vedeli zanj, pa ga niso preveč cenili. Kot je zapisal eden izmed njegovih kritikov, mislejo, sistem je sicer na obrobju evropskega mišljenja, vendar njegova osnovna zamisel ostaja mrtva in neplodna in je tudi ni mogoče z ničemer oživiti, ker nima nobene bistveno zgodovinske podlage. Brez podlage, mrtva in neplodna. V času duhovnih dvomov je te strani težko izpustil iz rok. Prah na platnicah je povzročal izpuščaje na dlaneh in togost v številkah. Kot pri Bonaventuri je diagramatično v mislejo um sprva vstopilo kot pomirjevalno sredstvo, ki v snov, za katero se zdi, da je preobsežna ali prezapletena, da bi jo bilo moč obvladati, vnese red in smisel.
Kristusovo življenje mu je služilo kot izvorni material, kot zbir podatkov, na podlagi katerih bi bilo mogoče izpeljevati in preračunavati intervale. Iz tega je povzel čas, ko je bil Kristus vzgajan, čas, ko je Kristus učil, čas, ko je Kristus, ko je bil Kristus spet vzgajan in čas, ko je Kristus v višjem smislu učil, ter naposled nadaljeval z analizo časa, ki ga je Kristus preživel v nebesih. Začetna števila so služila kot osnova za preračunavanje, iz katerega bi bilo mogoče oblikovati kompleksne raztrosne grafe. Ti grafi naj bi matematizirali sleherno duhovno substanco, vsako duhovno točko moči, kot jih zastavi mislej, in jo spremenili v inherentno ponovljiv temelj enotnosti. Naj si bo to enotnost reprezentacije ali njenega objekta. Misle je duhovno naravo obravnaval kot nepojmljivo motnjo reprezentacije, ki je lahko zadostoval le kvantitativni in izračunljivi pristop, zavračajoč vsak konvencionalno bolj dostopen ali spremljiv model, kot je model filozofskega razločevanja duhovne biti kot biti s pomočjo analogije ali metafore. Klet njegovega dunajskega stanovanja je skrivala reže in luknje neprijetnih velikosti. Zaradi posod posejanih podganih iztrebkov in sledi urina je bil prostor domala neuporaben. Nekaj shranjenih reči, večina uničenih. Redki žarki dnevne svetlobe so slikali neko tujo pokrajino, plasti prašnih marok in prhle opeke, ki so počasi zabrisovale človeško ustvarjene kompozicije. Klet, ta jama sodobnosti bi se dejansko lahko izkazala za portal v človekovo podzavest. Stvari so shranjene ali zavržene, izpostavljene vlažnimi jazmi časa, v kateri se nič ne premakne ali prestavi, a se vendarle vse nenehno spreminja, razpada. Predalu ali dveh, odmaknjene od prahu in umazanije, še vedno ležijo strani, posejane z njegovimi jalovimi obsesijami. Mesto je polno takšnih votlin, kot tudi njegovim podobnih strani. V temi človeški genij zbledi pred umerjeno svetlobo kozmičnega sija. Njegova intelektualna prizadevanja se spričo vesolja zdijo neznatna in nepomembna. Diagramatično se temu zoprstavlja. Mislim, da je to meni malo brez mikrofona. Torej, pač prvo vprašanje, ki se mi morda danes siljuje, je kako to, da si ga napisal v angleščini, počneš to pogosteje in ja, čemu, zakaj recimo ne slovenščina v tem kontekstu ali je to tvoja redna praksa? Ja, za angleščino ni nekega, se mi zdi, bistvenega razloga onkraj tega, da zagotavlja neko mero distance, ki omogoča, da lahko, se mi zdi, k misli dostopam na nekoliko bolj nadzorovan način ali pa vsaj, da meni daje občutek, da imam da je več kontrole. Da je pač materni jezik preveč blizu nekega neposrednega izraza, katerega želim prej obiti, kot pa se mu zares predati. Tako da ja, angleščina zgolj kot iskanje neke distance, nekega abstrahiranja, ki se že dogaja na ravni izbora samega jezika. Ne? Poleg tega potem kasneje od izbora teme ali pa objekta pisanja, pa tudi potem pristopa, kar se tiče hibridizacije med teoretskim diskursom, literarnimi zvrstmi itd. Torej, pogosteje pišeš v angleščini? Ja, pač na neki točki je bila to zavestna odločitev. Najprej je bilo, ker mi je bilo bolj domače, potem pa postala skoraj zavestna odločitev, da ne pišem več v slovenščini, kar je rahlo nelagodno, ker je sem dost pisanja nastaja v slovenskem prostoru, tako da potem pisati v bistvu v angleščini in se v slovenskem prostoru prevaja v slovenščine, tako malo se zdi kot pretirano kompleksen proces. No, glede to, da se ti teksti ponavadi v art kontekstu itak prevaja potem tudi v angleščino za njih. Vsak primer bi bili prevedeni. Ja, mogoče tudi ta odločitev potem, ker vedno pri tem prevajanju so vedno neki kompromisi se zgodijo, pa je v bistvu nek dialog s prevajalcem, ne, pa tudi neko zaupanje. In se mi zdi, da potem mogoče ta odločitev, da se vprašaš, pri katerem besedilu želiš več nadzora, pri katerem jeziku se želiš pogajati, pri katerem ne.
Ja, pa se mi tudi zdi, da imamo več boljših prevajalcev v slovenščino iz angleščine, kot pa obratno. Mogoče, ne, to je moja subjektivna opaska. Ja, hvala. tu pod vprašanje pač, ok, živiš in deluješ pa na Dunaju načeloma, to je tvoja baza. Potem je verjetno angleščina tudi v tem smislu bolj pri roki, ker si v mednarodnem kontekstu in tako že vse čas prisoten s svojim delom. In pogosto v bistvu delaš v angleščini za nek mednarodni kontekst, ne? Ja, mislim, to, kar sem rekel, bi se dalo razumeti tudi v smislu nekega izhoda, ne? Pač stran od materinskega jezika lahko pomeni tudi v nekem čist geografskem smislu stran od domovila pa domačega okolja. Ja, iskanje neke, ja, nekega prostora zase, kaj je. Zdaj, če primerjaš recimo, kako je bilo delati v Ljubljani in biti baziran v Ljubljani, kako je zdaj delati na Dunaju in biti baziran na Dunaju. Mislim, sam si povedal, da imaš dost projektov v bistvu v Ljubljani, vseeno še vedno, ne? Ampak ta primerjava še, preden gremo potem globlje v knjigo. Ja, ne, v bistvu že na ravni same knjige mi je zanimivo ravno s to osebino se ukvarjati, zato, ker kadarkoli se spuščaš v bistvu v zgodovino, ne vem, slovenske misli, raziskuješ te različne piste, piske, intelektualce, intelektualke. Je čist kar tiče biografije neka podobna, pač podobna zgodba, čist tudi na geografskem smislu šolanje v Avstriji, v bistvu ta prehod iz nekega slovenskega okolja v avstrijsko okolje. Se mi zdi, da odmevajo tu neke ponovitve. No. Torej, osrednji lik tvojega dela, ali pa vsaj na videz osrednji lik, je nek Slovenec. Torej, ne? Nek Slovenec, rojen 1761 pri Vipavi, ki je dober del svoje kariere, ki je več profesij vključevala zdravništvo in naprej, tudi pač filozofijo, deloval na Dunaju in v nemščini, če pravim, ne, je pisal. Kar, mislim, v tistem času itak Slovenija ni imela razvitih filozofskih inštitucij, tako da, ne, če se že kdo našel, je pač deloval v tujini in v drugem jeziku, ponovadi v nemščini. Torej, Jožef Peter Alcantara Misley, zakaj on, kako si naletel nanj, kako se je znašel v tvojem tekstu? Ja, mogoče začnem s tem, kako sem naletel nanj. Naletel sem nanj po zelo tako konvencionalni poti, ob koncu študija. Marsikaterega študenta ali študentko eno predmetne filozofije čaka v bistvu en tako zelo nesrečen predmet, zgodovina slovenske filozofije. In nesrečen pravim zato, ker ob koncu študija, ko se oblikuje neka, ko že dobiš neko zgodovinski upogled v različne filozofske tradicije, se potem v okviru tega predmeta sistematično lotiš v bistvu pregleda, kako vse Slovencem ni uspelo. In to tako precej, lahko precej depresivna izkušnja. Ampak ja, znotraj tega je v bistvu med temi neuspehi je pač misle mi že takrat nekako izstopal kot neka zelo čudaška figura. Pač čisto v tem smislu, da gre za ravno dobršno mero oziroma pravo kombinacijo zelo eklektičnih elementov, da se mi zdi, da je fascinira ali pa bega tudi v bistvu ljudi, ki so v njem že pisali. No. Vse je Urbančič, na katerega delo se upiram tudi, in tudi citiram znotraj knjige. Torej, kolikor se spomnim, ga praktično psujejo na filozofski način. Ne? Ja, njegova kritika je tako zelo ostra in torej, kot si prebral, cinična. Če ponovim, Urbančič reče, mislejo sistemi sicer na obrobju evropskega mišljenja, vendar njegova osnovna zamisel ostala mrtva in neplodna in je tudi ni mogoče z ničemer oživiti, ker nima nobene bistveno zgodovinske podlage. Mislim, ja, ja. Slab, hujše sodbe nekako ne more biti v filozofskem delu. Ja, in edina. Tako da to mi je nekako izstopalo in se mi zdi, da se žrlo spomin, tako da je misle nekako bil. Te bi se to pritegnilo k njemu, ta odklonilni odnos kritike filozofske? Ja, ker mislim, sama knjiga ni, in mislim, da se bomo
tega že tudi dotaknila, ni zares toliko o misleju, tako da bi se res na nek neposreden način ukvarjala z njim. Misle je bolj skoraj kot nekakšen motiv, ki se prikrade vanjo, kar pomeni, da pač ni zares, da se na neki teoretski ravni soočam z njegovim sistemom in ali zakaj ta sistem spoleti. Tu se v bistvu kar zanašam na naprimer že Urbančičeve besede, nekako se strinjam s tem, no, da pač ni tu zares nekega razloga, zakaj bi bilo potrebno reaktualizirati ali pa revitalizirati sistem. Ja. Mi je pa v bistvu zanimiva ravno pač ta čudaškost ali pa niti neko lastnost te intelektualne figure, ampak bolj kot nekakšen skor proces. Tudi kaj je v bistvu nekak legacy te mrtve misli, ko nima sogovornikov, ko pač je v bistvu ni tega diskurza, ki bi ga oživljal. In s tem pač ja, prije tudi v bistvu, kako je okolje reagiralo na ali ni reagiralo na. No. So to prav tako pomembni elementi, kot pa sama njegova filozofska misel ali pa... Torej, preden se mogoče zdaj lotiva fenomenalnosti te mrtve misli, kot take pač mrtvosti pa zanimivosti tega, da je mrtva, mogoče samo nakratko poveva, približno riševa, kako deluje ta mrtva misel, kaj je bil njegov projekt, kaj je poskusil narediti, skuša zgraditi sistem, in to na podobi Kristusa, kar je, kot na neki točki v knjigi zapišeš, že v njegovem času delovalo izjemno zastarelo. Ja, mogoče ne nujno zastarelo, večji problem, pač v osnovi gre za poskus matematizacije vednosti. Ne? Ustvariti neko matematični temelj, na podlagi katerega je lahko možno utemeljiti v bistvu vse duhovne znanosti. Ne? In od tot v bistvu precejšna mera računov, matematike in naposled tudi diagramov, o katerih pišem, ki imajo pomembno prezenco tudi v sami knjigi. Tudi, te diagrami so tudi notri ja, v knjigi potem. So fizično vključeni v samo knjigo. Vsa ta matematika se začne nekako, v bistvu vir, ne, kjer dobiti prve številke, so pač biblični faktoidi, ne, in konkretno gre za različna obdobja Jezusovega življenja. Ne. In mislim, da kar pač sistem tu, naprimer za česar Urbančič tudi nekako žolčno na nek način reagira na, čeprav se poskuša precej tako strokovno loti popisovanja njegovega sistema, ne? Ampak tu pa tam so vse, je kakšna sodba tudi zanj ustvari posebno kategorijo, reče, da gre za slabo mistiko, da ni ne mistika, ne metafizika, da več nekaj čisto svoja vrstna stvar v tem, kako je slaba. Torej ja, slaba, aha, brez podlage, mrtva in neplodna. To je tudi motiv, ko se potem pač ta sodba, o mislenem delu se pač tudi v tvoji knjigi nenehno ponavlja. Ne, želel sem še to reči, da ne samo, da je pač problem v tem, da je mogoče, da je osnova tega sistema, ne, neka načeloma arbitrarna osebina, lahko bi rekla arbitrarna osebina, kar se tiče bibličnih faktoidov, ne. Tudi v bistvu same številke, ki so, torej, ko govori o teh obdobjih Jezusovega življenja, ti dnevi pa ta leta, ki jih on črpa, so nekako za delo, ki je precej sistematično, pridejo načeloma kar od nekotno. In mislim, da je ta neznanka ta začetki tako povzroča potem tudi pri Urbančiču, da... Tako malo Borgesovski sistem. Tako. Ja. Načeloma zelo ambiciozen sistem, tako še posebej, če se dejansko spustiš v nemški izvirnik, ampak ja, je pač ta neka neznanka, pač ta nek question mark, ki je tako minuciozen, tako neka majhna gesta, ampak ki zaznamuje celoten sistem, ne, in posledično tudi usodo sistema. Torej, rekla so pač direktni citat, brez podlage, mrtva in neplodna misel, torej. Torej, smo govorili o tem, da je to motiv, ki se nenehno ponavlja v delu. Kaj je torej tako fascinantno ga na tej domnevni nekrozi? Ja, da po eni strani po naključju ima pa tudi zelo produktivne momente. Ne? In to tudi Urbančič nekako pripozna, reče, da če damo v oklepaj, ne, da ne gre niti za misticizem,
da gre za posebno arbitrarno vsebino, da bi lahko le brali ta sistem kot sistem, ki poskuša ujeti nekako ta pospešujočo ekstenzijo vsega stvarstva na nek način, no, ki ga Urbančič razume kot v smislu, da misle nekako sledi tej nastopu modernega. Ne. Tako da so neke stvari, če pomislimo tako, da je pač nek sistem res posebno arbitrarne, se ti zdi, da potem so res eklektični elementi, iz česar pač ni mogoče nekako interagirati, ampak kljub temu ta sistem nekako le proizvaja neke, jaz bi rekel, nezanimive ideje ali pa koncepte, ampak kar je za me v knjigi bolj pomembne, je zanimive podobe ali pa motive. Ne. In tu se mi zdi, da se pol malo zaokroži tudi, zakaj je to pomembno mogoče za misle, zato ker misle sam je v bistvu dal primat podobi in ne besedi. Ne. In je iskal ravno zaradi tega pač ta matesis kot temelj vse vednosti in to poskušal ne le z računi, ampak predvsem tudi z diagrami, ne, ki so bili vključeni v njegovo publikacijo. Ok, torej tekst očitno ni zgolj filozofsko-zgodovinska razprava. Pisuje se prej, ne vem, v polje theory fictiona, torej hibrida teorije in literature. Moje vprašanje je tu, ali stopajo tu bolj literarni elementi v teorijo, ali teorija upada v literarni kozmos? Ja, jaz bi rekel, da pač teorija pada v literarni kozmos. Se mi zdi, da če pravi predvsej teoretskega diskurza, se mi zdi, da je zelo malo teorije v tej knjigi. Da pač jaz vidim jo bolj in to namerno tudi v tem smislu, ker mi je pomembno ravno kolikor pač ne le misle kot neka figura, ki je, ne vem, zanimivo iz zgodovine ali pa iz arhiva ven privlečiti ali pa katerega zgodbo bi bilo potrebno povedati, ker ni bila slišena, moja ambicija zares ni bila ta, ampak bolj kot podoba misle je narativiziran, torej znova pač pade v nek proces, ki ga presega. No. Ja, tudi ni samo misle, ne? Tako da bomo videli pa v odlomku, ko bo še ga prebral komalo, v bistvu so drugi časi, drugi liki, druge scene, ki se pojavljajo v knjigi. Ja. Torej ne dogaja se vse za časa mislevega življenja. So pa tukaj, je pa tu recimo še nek dodaten element, ki upada v tekst. Namreč, ok, to je bolj tako počrto. Prihaja je v knjigi najti neke druge tekste, okruške tekstov, ki so pa v bistvu nastajali v času, ko si pripravljal razstave za U30+, ne? Torej za te štiri razstave si napisal tekste in potem ti teksti se delno znajdejo tu noter. Tudi, mislim, da tudi kot naslovi, ne? So v bistvu zeti od tam, pa pod črto je nekaj. Ok, vprašanje je torej tu moje, ali si potem iz te izkušnje ven začel pisati ta tekst in je to ful plivalo, ta proces kuriranja plival na tekst sam, ali je to bil bolj nek postscriptum vnos, ko je tekst bil že precej zgrajen, da so ti elementi iz razstav prišli noter? In ali je bil to zahteven proces združiti to ali pa zbližati to dvoje? Ja, pač ti elementi so noter tega, ker so sama obrastavna besedila, pa tudi razstave, kolikor pač ravno dobra stvar kurirati ta projekt, je, da pač res sem bil nekako aktivno udeležen pri v celotnem procesu od tega, ko se v bistvu projekt piča, do tega, kako se razvija pol produkcijsko. Ne. Je pač zanimivo spremljati ta proces. Ne. In se mi zdi, da so pač neke tudi moja obrastavna besedila so na nek način bolj stopala v dialog s projekti, kot pa zares projekte opisovala. Tudi sama so bila v večji meri so vključevala fikcijo ali pa kakšne spekulativne elemente. Ne. Tako da se mi je zdaj potem v bistvu, kolikor so se te neke podobe začele zlivati tudi v to knjigo, da pač naredim nekakšno bolj
direktno srečanje, oziroma da se tu nekako malo citira tudi. Ne? In sem potem določene trope ali pa podobe ali pa tudi izraze, ki so bili uporabljeni v obrazstavnih besedilih, nekako vključil v samo besedilo, ne? Tudi v kontekstu, ja, v poglavjih, naslovi poglavji in tako dalje. Ampak so ti citati so predvsem tako implicitni, se mi zdi, da zares knjiga sama ne pove kaj veliko, ne govori o teh projektih, ne. Se mi pa zdi, da so pa v bližini, no. Torej to postavljanje recimo nekega theory fiction teksta v bližino razstave, tudi kot obrazstavni tekst ali pa kot nek knjižni projekt v bližini teh razstav, je to tvoja pogostejša praksa, ko recimo kuriraš pa ko pišeš? Zakaj jo izbiraš? Ja, je. Mislim, vse zadnjih par let, ne bi rekel, da od nekdaj je bila. Predvsem zaradi tega, ko, mislim, po eni strani ti pristopi so nekako v obtoku, no. Ni zdaj velika redkost, tako da se mi zdi nek posluh, predvsem nek posluh v tem polju za te stvari, za neke bolj interdisciplinarne ali pa interžanarske pristope. In to mi je tudi všeč, zaradi tega mi je tudi zanimivo delati na tem polju, na polju sodobne umetnosti na nek način. In pa zakaj sam uporabljam ta pristop, je ker iz neke čist pragmatičnega razloga na nek način se ne najdem več v akademiji, niti v čisti teoriji, hkrati pa tudi sama literatura kot literatura, ne, z velikim L je moč, ne vem, je malo preveč tuja ali pa ima neke vse normative, ki mi niso najbolj blizu, tako da se tu je tu precej svobode tudi ne samo kot nek, kar tiče nekega avtorskega dela, ampak predvsem zato, ker ti skozi pisanje mogoče biti ves čas v dialogu z drugimi in z deli drugih ljudi, ne. In večkrat potem tudi konkretno, ne sam prek nagovarjanja ali pa pisanja o delu drugih ljudi, temveč tudi biti fizično v prostoru, postavljati razstavo, no. Se mi zdi ta dinamičnost tega zelo prikladna, no. To je nekaj, kar v literaturi res kar prvavo manjka, ta fizična prisotnost. V drugi strani imam pa tako nek zelo skoraj da telesni upor, ko prije do razlage. Tako da se mi zdi, da tudi ta theory fiction zelo na mesto, koliko le govoriti o stvarih, pa lahko zelo iti zelo v detajle, brez da pač je to ta zelo nek klasičen način podajanja vsebine, ki mi... Brez pojasnjevanja. Ja. Bolj, kot nekaj, pač, ja. V bistvu naslikanje neke scene, nekega podobja, ki kontekstualizira del. Ja. Ne toliko pripovedovanja, ne. Ker na primer tudi, kar se tiče same fikcije, ki je tu not, v bistvu se mi zdi pomembno, no, da pač nima zares toliko nekih figur ali karakterjev, ne dogaja se veliko. Bolj so neke statične scene, kjer je bolj pomembno, kje kaj leži in v kakšnem odnosu je. Torej, da se te neke tenzije vzpostavljajo, čist prostorske neke korelacije, se diagramiraš v sami te fikciji, ne. Kot pa zares, da bi šlo, ok, da imamo zdaj neke dialoge, pa ljudje, ki nekaj počnejo ali pa nekaj hočejo početi. Ok. Domen, hvala za pogovor. Zdaj bomo slišali še en kratek odlomek za zaključek. V koči na profesorjevem posestvu v Wiener Neustadtu, zgrajeni starih bukovih desk za spadajočim lakom, ki se je cepil na koncih in krivinah, se je zbralo nekaj študentov. Simpozij je bil preložen, kampus zaprt, evakuiran, kot so trdili nekateri. Profesor naj bi takrat že prišel, minilo je že več ur. Nekatere izmed njih je pritegnil v ogal kredence, drugi so se zbrali v kuhinski niši. Na obeh koncih se je nahajal rahlo odprt predal. V enem je med neskladno zbirko kuhinskih pripomočkov ležal vžigalnik, v drugem svežnji prhlega papirja z vonjem po plesni in nikotinu. Kuhnica je izbo osvetljevala, kot s kredenco pa je polnil z duhom napetosti in zarote. Pod zastarelo vtičnico, izsušeno in brez napetosti, kup ugašajočih pametnih telefonov. Šum vetra in škripanje lesenih tal je občasno preglasilo obvestilo, ki je oznanjalo že še eno izpraznjeno baterijo.
Prvi predal so odprli že v prihodu, s čimer so usposobili sveče in svetilke, drugega so preiskali ob prvem nastopu dolgčasa. Dekle s pobarvanimi lasmi in trajnim izrazom prezira je bilo prvo, ki se vdalo. Na površini skopanega fascikla so kot zaviti oblaki zaplesali drobci prahu. Zrak, zdaj posejan s prahom, je ob svečni nekoliko svetilčni svetlobi oddajal nežen sij. Kot podobe, torej v približki, so se med navzočimi razširile nevarne zamisli. Doglednem času so izrisali graf, nekdo ga je objel s flashom slučajno še delujočega telefona in nekako v enem od teh neznatnih trenutkov, ko je signal po naključju zaradi nenadne razjasnitve vremena ali posredovanja višje sile Boga ali enega izmed njegovih odmevov, poskočil do uporabnosti, sinhroniziral na drive. Besedilo je bilo suhoparno in hermetično, čeprav tudi slikovito v svoji obliki in občasni uporabi matematičnih formul. Nekatere zamisli so natipkali na prenosni računalnik, nekatere zapisali na liste papirja, tudi na kakšen račun. Ostale so si zapomnili prav tam, kjer so se razraščale. Podoba je konstelacija uporabnih točk, zbirajoč omejene podatke, ki sami po sebi ostajajo nečitljivi, ako so zbrani in sintetizirani, omogočajo preblisk podobnosti in smisla. Diagram je podoba očiščena šuma in nepotrebne teže, da bi neposredno in dosledno ujela sprejemni kognitivni aparat. Hitrost zajemanja je ključna, dostop neoviran. Dozor je bil potek dogodkov prvega večera osamitve pozabljen. Okay.